Gremo na temo številka 2, Magna in Uber. Miro Cerar se je ravno včeraj pohvalil z eno od romunskih televizij, da ima vizijo zelene države. Toda, če pogledamo v Hoče, občino Hoče Slivnica, kjer tamkajšnjim kmetom Cerarjeva vlada po hitrem postopku jemlje zemljo, da bi jo dala avstrijski multinacionalki Magni Steyr, ki namerava sredi čudovite in rodovitne zemlje pod Pohorjem postaviti ličarski obrat, vidimo, da predsednik vlade blefira, če ne celo zavestno laže. Cerarjeva vlada tako po eni strani v državo vabi umazano ter ekološko nevarno industrijo, po drugi strani pa v Slovenijo ne more priti ameriški oziroma globalni Uber, eden od svetovnih start-upov in visoko razvito tehnološko podjetje. Prihod Uberja v Slovenijo, pozor, ovira en sam zakon o prevozih v cestnem prometu, ki določa monopol taksistov za prevoz ene osebe. Vlada, ki je zaradi Magne takoj razglasila hoške kmete, spremenila zakonodajo, pa tega zakona, pisanega na kožo dragim taksistom in firmam, ki obvladujejo taksiste, ne zna ali noče spremeniti. Poglejmo nekaj faktov povezanih z Uberjem. Uber je danes na voljo že v 80 državah in 550 mestih po svetu. Znotraj Evropske unije Uberja ni samo v Bolgariji, Madžarski, Malti, Cipru in Sloveniji. Najbližje Sloveniji je Uber v Zagrebu, potem Dunaju, Rimu in Milanu, skratka povsod. Zdaj poglejmo, kdo je lastnik Magne Steyr. To je slovenski javnosti neznani Frank Stronach, avstrijski milijonar, ki živi v Kanadi. Svoje bogatstvo je naredil tudi tako, da je povsod, kjer dela njegova Magna, dobival državno pomoč. Ni čudnega torej, da ga Kanačani poznajo tudi po aferah, ker njegova Magna zelo rada zaposluje sorodnike politikov. Tistih politikov, ki odločajo o državnih pomočeh njegovim firmam. Magna Steyr sicer danes zaposluje okoli 156 tisoč ljudi, letni promet te multinacionalke pa znaša 26 milijard evrov. Bomo videli, kako bo to pri nas. Magni denimo ustrežljivo pomaga Marko Soršak, župan občine Hoče Slivnica, ki pa velja za podaljšano roko dolgoletnega ter poslovno zelo spretnega mariborskega študentskega politika in bivšega državnega svetnika Draga Žure. Poznavalci pravijo, da je Soršak zgolj lutka v rokah Žure. In zanimivo, mariborski časopis Večer, ki je prav tako zelo naklonjen ekološko nevarni Magni, je takoj potem, ko se je Soršak poklonil tej Magni, bil razglašen za župana leta. To je pa res po svoje zanimivo. Kaj pravita vidva o tej Magni? Ja, Bojan, in Uberju seveda. Ja, jaz mislim, da če se najprej posvetimo Magni, hvale vredno je, da si vlada prizadeva pripeljati tuje investitorje v Slovenijo, odpirati delovna mesta in tako naprej. Ampak ko to povemo, pa se mi vse bolj dozdeva, da je ena ta Magna, izrazil natek vseh nategov. Namreč, govorilo se je o 3000 delovnih mestih, dočakali smo jih 300. 300 do 400 ljudi. 300 do 400, ja. Govorilo se je o tem, kako bo to neka visoka tehnologija, prišla je lakirnica, avtoličarstvo, se pravi najbolj umazan del avtomobilske industrije. Fabriko postavljajo na 100% kmetijskem zemljišču. Razlog je bližina mariborskega letališča. Čeprav vemo, da je enako oddaljena po zračni črti, ima občina Kidričevo industrijsko degradirano zemljišče, ki bi ga rada ponudila za ta isti namen, pa predsednik vlade žal in gospodarski minister nista prisluhnila županu Kidričevega v tej zadevi. In ne nazadnje, zakaj bi bilo v interesu Slovenije, da slovenski delavci, ki zdaj delajo za 1300 evrov v Magnini tovarni v sosednjem Gradcu, se bodo po novem vozili na delo v Hoče v slovensko tovarno za 800 evrov. Če pa na to ne bojo pristali, in verjetno ne bojo, ker si ne bojo hoteli znižati plačo skoraj za polovico, bodo v zadju že čakajo madžarski delavci. Tako da Magna, če omenimo še samo subvencijo, 10 milijonsko subvencijo, ki je sicer pogojena 100 milijonsko investicijo v podjetje, ki se jaz bojim, je ne bomo dočakali, se mi zdi res, da je vse prej kot zgodba o uspehu. Medtem kot Uber, kot si že sam omenil, znani stavek v znanem členu znanega zakona, vlada, ki po lastnih besedah prihod Uberja podpira z vsemi 4, že več kot pol leta ne uspe spremeniti tega stavka v tem členu, v tem zakonu. Poglej, Bojan, jaz sem bil državni sekretar in kot državni sekretar zdaj vem, da sem kršil zakon. Zakaj? Ker so me včasih vozili tudi zunanji vozniki in sem bil edini potnik v vozilu. Zadnji hip si se samo uvadil. Zdaj sem ugotovil, da sem kršil zakon. In vsakič, ko protokol Republike Slovenije najame zunanjega voznika, ko najame zunanje vozilo in to ni taksi, krši svojo lastno zakonodajo. A se ti to ne zdi noro? Meni je pri tem Uberju fascinantno to, jaz nisem niti imel
nisem vedel, ni slučajno, recimo, da so taksisti, ne, pa tisti, ki na nek način poslujejo s taksisti, tako močan lobby, recimo, da lahko ustavi eno spremembo zakona, enega majhnega zakona, ki preprečuje potem recimo prihod enega Uberja v državo. Ne. Tako kot mi je fascinantno pri tem projektu Magna, ne, da je večina teh slovenskih medijev zagnala takšno euforijo, ne, okoli te naložbe, na koncu pa se je izkazalo, da bo točno 10-krat manj delovnih mest, kot jih je bilo sprva predvidenih. Ne. Ja, absolutno se strinjam s tabo, Bojan, ampak lej, ne podcenjevati taksističnega lobija. Jaz vem iz lastnih izkušenj, katerakoli stranka, ki recimo želi imeti kandidata za župana v glavnem mestu, se mora dobiti s taksisti. Katerakoli stranka, ki želi biti uspešna na nivoju države na parlamentarnih volitvah, se mora dobiti s taksisti. To je vse lepo in prav. Jaz ne vidim v tem nobenega problema, da se politiki dobivajo s posameznimi interesnimi skupinami. Ne vidim pa logike v tem, da še enkrat minister za javno upravo, veliki fan novih tehnologij, Silicijeve doline, Ubera in nasploh, ni uspel v več kot pol leta prepričati svojega strankarskega kolega v isti vladi, ministra za infrastrukturo, da bi spremenil očitno noro določilo v zakonu. Še enkrat ponavljam, vsak, ki najame vozilo z voznikom, pa to ni taksi, krši zakon. Primer, če se na poroko pripelje mladoporočenec s svojim vozilom, pa pač nevesta s svojim vozilom, oba kršita zakon. To je preprosto noro. Uber gor ali dol. Ivan? Ja, jaz sem čist brez besed. To pomeni, to sem videl, zato sem te poklical. Ker ste tako strokovno obdelali vso temo. Torej, jaz lahko povem čist kot opozovalec, ker nisem toliko not kot sta vidva, da enostavno prvo gre za, res bom rekel, lep del zemlje v okolici Maribora. Ne vem, zakaj so to dovolili, sploh če so v Kidričevem ponujali, zakaj niso šli tja. Drugo, glede delavcev se dejansko lahko zgodi. In tretje, kar me zelo moti in sem presenečen, če so oni povedali, Magna, da bo zagotovila toliko in toliko denarja, upam, da si naša država zagotovila kakšno garancijo ali karkoli, ne govorim podpisano pogodbo, govorim o pravi garanciji, ki mora biti, da bodo to tudi dobili. Ne, zdaj je situacija zelo takšna, ne, da bo potem, ko bo Magna vstopila noter v ta postopek, bodo predstavniki vlade pa so prisiljeni prositi Magno, naj še investira čim več v delovnih mest, da bodo lahko pa zapravo vse to upravičili, kar so prej obljubili pred slovensko javnostjo. Ja, bomo videli zdaj, kaj bo, ampak dejansko, če so začeli za 3000 delovnih mest, končali na 300, je za mene tu že razlog, da sploh ne bi šel v ta posel za njimi. Ne. Če pa govorimo o taksistih pa Uberju, torej jaz sem zmeraj odprt za vse zadeve, torej nikoli nimam rad, da se ustvarja nek monopol, to pomeni, če ga imajo druge, ne vem, zakaj tudi pri nas ne dovolimo, glede spremembe zakona, o kateri smo govorili. Vsak zakon se lahko spremeni v nekaj minutah, pomeni samo nekdo mora dati nalog, da se zakon spremeni, da se člen popravi, očitno tega interesa ni in pač se bodo ljudje pač znali, kako se bodo. Dejstvo pa je tudi, da so taksisti, bom rekel, tisti, ki mogoče tega ne vedo, eni najmočnejših, bom rekel, organiziranih poklicev, ki lahko marsikje ustavijo. Taksisti lahko ustavijo celo mesto, če se vsi postavijo na ulico in ustavijo promet. Bodi se je to Ljubljana ali vem, v Beogradu je 6000 taksistov, bom rekel, legalnih, koliko še nelegalnih. In zaradi tega vsak, ki želi kaj posegati v njihovo področje, z njimi opravi razgovor, da ne bi imel težave, kajti vsaka taka težava lahko prinese tudi nezadovoljstvo ljudi, ki so tudi sočasno volivci in zaradi tega vsak z njimi dela v rokavicah. Je pa precej nenavadno, da tukaj pri Magni, pa pri tej zemlji, pa Hoček, tako dalje, ni reagiral minister za kmetijstvo Dejan Židan, ne? Se so pravzaprav zemljo imali njegovi, ne? Populaciji. Ja, jaz se strinjam, kolikor vem, je podpredsednik... Mislim, takšna, bom rekel, takšen napor za Dejana Židana za teran, tukaj, ne, kjer se je malo zemljo, ne, tudi jaz sem iz Hoč, ne, pa ničesar. Jaz mislim, da on je odreagiral, vprašanje sicer kako močno, jaz tudi ne vem, zakaj daje prednost recimo teranu, ne? Ampak gotovo je to hecno, ne? Da vlada, ki po eni strani ima podpredsednika vlade, predsednika koalicijske stranke, kmetijskega ministra, ki zagovarja samo oskrbo, pač bom rekel, pač obdelovanje rodovitne zemlje in tako naprej, po drugi strani z eno potezo prečrta vso to prizadevanje. Pa še nekaj je tukaj zanimivo pri Magni, se mi zdi, Bojan. Lej, tuj investitor, vlada skoči po konci, takoj 10 milijonov evrov. Joc Pečečnik, ko smo prej govorili o klubskem športu v Ljubljani, Plečnikov štadion,
koliko let se že vleče ta kalvarija. JOC obljublja 800 delovnih mest, če lahko spelje projekt z lastnimi sredstvi. A je dobil 10 milijonov evrov? A je dobil podporo vladajoče politike? A je šel minister za gospodarstvo ali pa kjer drug minister do famoznih stanovalcev, tako imenovanih fondovih blokov in jih poskusil prepričati, da bi nehali nasprotovati temu projektu? Nič od tega nismo videli. To je to, kar mene moti. Zakaj, ko nekdo pride iz tujine in takoj vsi skočimo mirno po konci, ko pa imamo domače investitorje, pa ti niso deležni niti 5% takšne podpore, kot so recimo tujci. Mimo grede pa sta oba govorila o sponzorji dol, ko smo se pogovarjali o športu. Jos Pečečnik je poslovnež, ki je izgubil osebno 10 milijonov evrov, ki jih je sam investiral v ljubljanski nogomet, v svoj klub, Interblog pa se nič ni izgovarjal na sponzorje. Ampak tukaj bi postavil eno vprašanje, no, zakaj pa potem mi sploh dopuščamo take igre z Magno? Kdo to dopušča? Ja, mislim, da imamo vlado, vlada to dela. Mislim, se to potem smrdi po nekih drugih zadevah, jaz ne vem po čem. Sigurno, to, kar sem slišal, je sigurno v ozadju nekaj drugega. In tudi, da je minister Židan tiho pri taki zadevi, ki je mogoče hujša, kot je teran, me tudi preseneča. Pomeni, da je bil neki dogovor zadnji. Pa ne, pa predsednik vlade osebno hodi v Hoče za 300 delovnih mest. Danes pa vemo, recimo, da je 300 ljudi zaposlenih v Mariborskem teatru. Se to pa zapravo ni dobena številka. To sploh ni tako velika investicija. To ni velika številka. No in še nekaj je treba reči, da ne bomo pozabili. Uber. Kako funkcionira Uber na Hrvaškem? Tisti hip, ko uporabnik storitve plača storitev, ko se izvede transakcija, se hkrati že obračuna davek, ker je pač hrvaška davčna uprava priklopljena direktno na samo aplikacijo. Vemo pa, kako je s plačevanjem davkov recimo pri taksi službah v Sloveniji. Posebno Ivan verjetno to ve. In to je spet nekaj fascinantnega. Se pravi, vlada, ki po lastnih besedah blazno podpira to svetovno tehnološko platformo Uber, v resnici vleče poteze, ki kažejo na to, da podpira davčne neplačnike. Tukaj, ko bi pa lahko si zagotovila dodatne prihodke v proračun, pa stoji križem rok. Jaz tega ne razumem. Jaz bi sam dodal. Torej, jaz zmer dobim račun pri taksistih, mogoče zato, ker me poznajo. Drugo pa ne bi rekel, da taksisti utajujejo davke, kajti veliko jih je tudi tisti, ki vredno prikazujejo prihodke. Verjetno tudi imajo nekateri, bom rekel, pavšalno obdavčitev in tako naprej. Tako da mislim, da so zadeve danes drugače gorjene, kot so bile včasih in jaz predvidevam, da poleg tega njihovi prihodki niso taki, da bi lahko bistveno vplivali na proračun, ampak jaz lahko povem, da zmer, ker sem šel, sem dobil račun. Ja, ampak tebe, Ivan, ljudje poznajo, veš, te bo taksist dal račun, ne? Ne ve, v kakšni vlogi sedim, ne? Ministru za pravosodje verjetno tudi vedno dajo račun, če se slučajno usede v taksi, ne? Vprašanje je pa pri vseh drugih uporabnikih. Pa, da ne bo nesporazuma. Jaz nimam nič proti taksistom, ne? Jaz tudi uporabljam storitve taksi služb, ne? Ampak povsod po svetu, kjer sem bil, in imajo Uber, ga uporabljajo, jaz nisem videl, da bi taksi izginali, jaz nisem videl, da taksistov ne bi bilo več. Ne? In meni je zanimivo samo to vprašanje, če vlada podpira prihod Uberja, zakaj za to ne stori ničesar? To me zanima. Pa mislite, da lahko pride pri nas tudi takšnih podobnih scen, skoraj da spopadov med taksisti in ne vem, pristaši, Uberja in tako dalje, kot je bilo recimo v Zagrebu, kjer so celo goreli avtomobili? Veš, kaj je problem pri Zagrebu, Bojan? Na Hrvaškem se je Uber odločil in je prišel tja v bistvu brez spremembe zakonodaje na črno. V Sloveniji so obrali drugo pot, bi rekel zakonito, bolj pravilno, ampak očitno so se zafrknili. Zato, ker pri nas, če ti greš tako, kot se spodobi, se pravi, da ne javiš svoj prihod, da ugotoviš, da zakonodaja zdaj ni primerna, da daš pobudo, da se zakonodaja spremeni, pridobiš podporo vladajoče politike, vse to ne pomeni nič. Očitno bi Uber pač moral iti na sestanek s temi taksi službami glavnimi in z njimi si razdeliti teritorij, ne po nekem mafijskem principu, potem bi pa glega zlomka tudi vse ostalo se zgodilo tako, kot bi se v bistvu morali. Ne? In to je še en slab znak v bistvu za vse nas, ki živimo tukaj v Sloveniji. Skratka, nekdo, ki poskuša igrati z odprtimi kartami po pravilih, je avtomatsko v slabšem položaju. To se mi zdi slabo. Pa še nekaj je zanimivo, ne? Bom se vrnil
spet malo na medije, pa mogoče malo na ideologijo. Ne. Strahoviti medijski napadi, tudi ideološki napadi so bili na Uber. Ne. Prebiral sem recimo komentarje v reviji Mladina. Ne. Tam so Uber označili kot simbol najbolj groznega kapitalizma na svetu. Ne. In so trdili, če Slovenija spusti Uber, če slovenijska vlada spusti Uber v Slovenijo, pole konc vsega. Odkot pa taki hudi ideološki napadi, medtem ko Magna, ki se res lahko zgodi, lahko spet so do kakšne mehne ekološke katastrofe, ne, tam pod Pohorjem, pa pravzaprav ni česa. To je bilo čisto sprejemljivo. Samo še 2 stavka, če dovoliš, Bojan, glede Ubra in glede Magne. Najprej pri Ubru se strinjam. Izjemni ideološki napadi, tako strani sindikatov, medijev in tako naprej, odkje izvirajo? Iz nerazumevanja. Lej, v tem, kar dela Uber, je pisal... Aljoš, pa ne more biti nerazumevanje. Spremljam delo, tam ena novinarka, ne bom je zdaj imenoval, vodi nekakšno sveto vojno, ne, proti Uberju. No. To je fascinantno. Jaz ne vem, mogoče ima fanta taksista, ni važno, ampak nerazumevanje je zaradi tega, ker recimo v tem, kar ponuja Uber, je pisal ne nazadnje že Marx. Lej, mi smo zdaj v fazi, kjer je tehnološka revolucija nas pripeljala do točke, ko je nemogoče, da bi vsi ljudje imeli zaposlitev, ker to nažalost pač sploh ni potrebno. In mi moramo iskati načine, da si ljudje lahko pač pridejo tudi do dodatnega zaslužka. In zakaj bi se na ta način upirali neki storitvi, ki očitno povsod drugje po svetu in po Evropi dobro funkcionira, razen pri nas. Kar se pa Magne tiče... Tukaj bi sam še nekaj dodal, te spustim naprej na Magno. Zelo veliko število, mislim, da gre že na 1000 Slovencev, ima aplikacijo, Uber, in ga uporabljajo, kadar grejo pač izmed Slovenije, tukaj ga pa seveda ne morejo. Podatek je, da v Ljubljani 17 000 uporabnikov. Pa Ubra ni v Sloveniji. 17 000 uporabnikov samo v Ljubljani. Fascinantna številka, no pri Magni sem to ustavil. Tako, glede Magne pa samo še stavek, ne. Zakaj je Magna tam, ker zdaj res nerazumljivo, tako kot pravi tudi Ivan, ne, me pa to spominja na to, kako se je recimo gradil FSPN, prejšnji, zdajšnji FDV, ne. Tam je tudi prostorski načrt predvideval, da bi fakulteta morala stati nekje drugje, ne, pa je legendarni Stane Dolanc rekel, ne, tule bo, ne. In pri Magni imam tudi tak občutek, ne. Pač nekdo je prišel v Hoče, se mu je dopadel tisti travnik tam, ne, tiste njive in je rekel, tule bo, ne. Koga pa sumiš, Aljuš, da bi bil pri tej Magni? Lahko Stane Dolanc. Jaz mislim, da so to kar pač investitorji povedali, ne, in naša politika žal se jih je ustrašila visoko letečih imen iz Kanade, iz Avstrije in jim je vsem pritrdila in nažalost spet iz neke zgodbe, ki bi lahko bila pozitivna, ne sicer takega obsega, kakor je pač poskušala to vlada prikazati, ne, tudi s plačanimi objavami na družbenih omrežjih, kar je posebej bizarno, ampak vseeno pozitivna zgodba se bo na koncu izkazala za popolnoma negativno zgodbo, ampak čisto po naši lastni krivdi. Če bi se mi znali postaviti tako kot druge države, recimo v Srbiji, pa se vsi delamo norca iz Srbije, ne, v Srbiji isto dobi investitor zastonj zemljišče in tako naprej, ampak osnovni pogoj, od katerega ne odstopijo, je, da zaposli ljudi na tistem območju, se pravi tiste, ki tam živijo. In če bi se mi samo tega pogoja držali in pogoja, da pač fabrik na prvovrstni kmetijski zemlji ni možno graditi, bi danes lahko rekli, da je Magna zgodba o uspehu. Tako je pa še enkrat ponavljam, natek vseh nategov, ceno pa spet plačujemo davkoplačevalci. No, zanimivo je še nekaj, ampak mislim, da niti ne bomo imeli časa. Ne? Kitajci naj bi kupovali mariborsko letališče. Ne? In zdaj se veliko število, tudi Hočanov, ker to je pač ista okolica, boji, da bo tam, potem, ko bodo Kitajci pač kupili to letališče, nastala neka velika kitajska skupnost. Ker imajo Kitajci navado, da postavljajo te svoje velike skupnosti v soseščini velikih mest, se pravi v tem primeru Maribora. Zdaj, to je bilo mogoče, zdaj imaš šovinistično, manj nacionalistično, ampak tako to kaže zdaj. Ja, lej, mogoče bo moj dober prijatelj Drago Žura pač po dolgih letih zaključil kariero direktorja študentske organizacije Maribor in bo pač odprl verigo kitajskih restavracij. Ne vem, ne? Ampak se mi zdi, da pač pri presojanju vplivov in učinkov neke take investicije, kot je Magna Steyr v Hočah, bi pač odgovorni ljudje, to pa so v prvi vrsti vlada in resorni ministri, pač morali premisliti, preden na vrat na nos se zaletijo v nekaj, kar se potem, bojim se, zdaj izkazuje tako kot famozna luknja, ki jo je mariborski župan Fištravec, tudi ne vem, katerim vse svetovnim investitorjem prodajo, pa je še vedno luknja. Glavnim Kitajcem, no, ja. Evo, pa smo spet na